Spoštovani gospod predsednik, gospod Načkov, ali lahko premija Janša odnese anti-janšizem, mi bo pojasnila predsednica SD Tanja Fajon. Kdo bo ponovem gradil drugi tir, mi bo pojasnil minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec. Kako je Odilo Globočnik holokaust prinesel med Slovence, pa mi boste pojasnila dr. Egon Pelikan, predstojnik Inštituta za zgodovinske študije znanstveno-raziskovalnega središča Koper, avtor knjige Hitler in Mussolini v crkvah, in Peter Mlakar, avtor oratorija Odilo. Toda najprej dr. Aleš Črnič, profesor z fakultete za družbene vede, ki so ga policisti v petek med protestom odnesli z ograjenega oziroma zavarovanega trga Republike. Kako je Odilo Globočnik holokaust prinesel med Slovence, z mano sta dr. Egon Pelikan, predstojnik Inštituta za zgodovinske študije znanstveno-raziskovalnega središča Koper, avtor teleknjige Hitler in Mussolini v crkvah, seveda v angleščini, in Peter Mlakar, avtor tegale oratorija Odilo, drame o Odilu Globočniku. Zakaj, Peter, zakaj Odilo Globočnik? Odilo Globočnik zato, ker sem hotel pokazati, da filozofija, ideologija, iz katere izhaja Odilo Globočnik in na katere on bazira in v katere on vidi v smislu bivanja, da ta filozofija, ta smeritev vodi v smrt. Ja, dobro. Odilo Globočnik je bil Hitler z naše ulice, ne? Odilo Globočnik je bil, lahko rečemo, Hitler z naše ulice, vendar bi jaz, on je bil več kot to. On je na seznamu, na listi najhujših nacističnih zločincev na šestem mestu. Po neki nemški lestvici. Prvi je Himmler, drugi Hitler, tretji je Heydrich, četrti je Kaltenbrunner, šef vseh varnostnih služb Rajha, peti je Müller, šef Gestapa, in šesti je Odilo Globočnik, Slovenc. Še pred Bormanom. Še pred Bormanom in Goebbelsom in ja. Po eni lestvici, ki sem jo jaz pač videl. Zdaj, Globočniki ne bi bili izvirno slovenska družina, ki se je germanizirala, ampak priimka niso pa nikoli germanizirali. Ja, zanimivo, tako pač je, ampak ta primer ni osamljen. Ne? Ta logika rasistične pač te prakse je povsod imela te izjeme. Ne? Je bila sama po sebi tako konfuzna in absurdna, da jih je sama povzročala. Tudi v vzhodni Prusiji in tako naprej imamo dosti v resesu ljudi, ki so recimo slovanskih korenin. Ne? Ampak kako je nastal Odilo Globočnik? Odilo Globočnika vidim kot zgodovinar, kot izvrševalca nečesa. Kot tisto zadnjo točko tistega lokalnega mesarja, ki izpelje to, kar nastaja nekako po eni hierarhiji od Mein Kampfa prek, ne vem, vanzejske konference v aplikacijo v teh štirih taboriščih, kjer potem se ta... Ki jih je on zgradil. Ki je on zgradil. Majdanek, Treblinka, Belzec in Sobibor. Ja. On je tam seveda v tej liniji, ne, ker najprej imamo to idejo. Ne. Ključne dve ideje nacionalsocializma sta ostro orientiran kost politik, poglavje v Mein Kampfu, in folk und rase, narod in rasa. Yeah. Po prvi bi selili, pač kolonizirali od Krima do Urala, ta Krim je vsem bil vedno všeč, in izselili tam ostale prebivalce oziroma jih nekako zasužnili. Po drugi teoriji bi pa bilo treba jude pa fizično likvidirati. To, kar je tudi v nemškem parlamentu omenjal pred začetkom vojne. Hitler, poznate to izjavo. Ne? In ta dva elementa imata potem eno politično konsekvenco. Ena politična konsekvenca je tako imenovan generalplan Ost ali generalni načrt za vzhod, po katerem bi iz Srednje Evrope in proti vzhodu izselili več od 30 do 40 milijonov Slovanov, ne, jih izselili nekam za Ural, nekam proč seveda, in tam naselili nemške koloniste. S tem se je tudi ukvarjal. Ja, in Globoček je natanko to počel. Točno to je v Zamošč najprej, pa potem Lublin in tako naprej s tem okoli teh okrožjih. Druga točka je pa vanzejska konferenca, prav tako v začetku leta, dobro, januarja 42, kjer pač Reinhard Heydrich, ne, zato operacijon Reinhard, ne, pač odloči, da je treba zdaj se lotiti fizične likvidacije židovskega prebivalstva v zasedenih področjih in tudi slediti temu, načrt je predvideval 12 milijonov evropskih likvidacijo evropskih judov. No, in tukaj zdaj nastopi Globočnik,
v omenjenih štirih koncentracijskih taboriščih, kjer jih on zgradi, še enkrat zgradi, aplicira pri njih poskuse z ciklonom B. Tudi plinske celice so njegova ideja. Tako. Ja. In no, plinske celice so z drugimi materiali že poprej, ne, ja, ja. Tehnično gledano. No, in zdaj tukaj... Ciklonom B, to je pa njegov izum. Tako, to je pa, s tem pa on eksperimentira. Okay. In tukaj potem seveda imamo zdaj tega človeka v tej funkciji 2 milijona do leta 43, potem ga pa preselijo ali je ja. Poklical. Gremo, prednje šel na vzhod, na Poljsko, ne, je bil na Dunaju. Ja. Gavlazl, kjer je predsedoval, poveljeval kristalni noči. Ne? Ja, Hitler je postavil globočnika za prvega gavlajterja Dunaja. Se pravi, Slovenec je bil prvi gavlajter Dunaja. To je bil pokrajinski vodja nacistične stranke. On je bil gospodar celega področja. Dunaja, gospodar. In to je izjemno, mislim, pomenljiva, mislim, ta, bi rekel, ugotovitev, da kako je v bistvu ta fund, kako je visoko kotero v zavesti, bi rekel, nacističnih vodij. Imeli so ga izjemno radi, zato ker so cel njegovo hudičevskost, njegovo izjemno pamet, intelekt in seveda hudobnost. In če ga ne bi cenil, ga seveda prvič ne bi postavil za gavlajter Dunaja, drugič. On se je na Dunaju zapletil v korupcijo in v hud spor s katoliško cerkvijo. Hitler je pa hotel imeti na Dunaju mir. On je hotel s katoliki, s kristijani biti v, rečemo, dobrem stanju, v sožitju, ker so pač Avstrijci, vemo, da je tam zelo močna katoliška cerkev še danes, in zapletil se v korupcijo. Ja. Če on ne bi bil toliko spoštovan pri Himmleru in Hitlerju, ga bi postavili pred zid. Mislim, ja, ampak on je orkestriral kristalno noč. Tam so požigali sinagoge, razbijali judovske trgovine, zasegali judovska premoženja. Skratka, oni so tam požgali, kar je bilo judovsko, kar tisto noč. Ja, so. To je bila njegova prva epizoda. Jaz se ukvarjam s tem prvim delom v tej drami. Seveda si pač vzamem veliko umetniške svobode tle, a ne? Vendar nekje stvari pa bazirajo na nekih dejstvih. Ja. Mal se namudi, tako da nimamo časa za umetniško svobodo. Zdaj, kaj je počel na Primorskem Globočnik? Tle pride še ena velika tragedija na vrsto. Ja, to je nekako tretje obdobje njegovih aktivnosti znotraj nacionalsocializma. Na Primorsko, po kapitulaciji Italije, septembra 43, se na Primorskem pojavi cela ta skupina v operacijsko-cone Adriatisch-Ostfriesischen Land, operacijsko-cone Adransko Primorje, kjer se z komisarjem Reinerjem, ki je bil prijatelj že iz koroških časov z Globočnikom, pač v sodelovanju z vsemi temi klavci, ki jih sabo pripelje iz Poljske, z lagerjev smrti, Christian Wirt, Hering in drugi, s temi ljudmi pridejo na Štangel, na Primorsko in tukaj pravzaprav vzpostavijo nek režim, ki je bil zelo podoben. Moramo povedati, da je edini krematorij južno od Alp, ne, je v Rižarni, v Trstu, ne, v bivši tovar, predelovalnici Riža. Ta je bil njegov produkt, njegova predelava. Tam zažgejo približno 5000 do 6000 ljudi. Bolj pomembno je pa zbiranje tam proti nacistov, ne, ki jih tam zbirajo in pošiljajo v nemška taborišča Auschwitz, Dachau in drugam, in kjer se malo kdo potem vrnil. Istočasno pa imajo seveda tukaj center za protipartizansko delovanje, ne, recimo Kristjana Wirta partizani v zasedi ubijajo na Kozini, pri Kozini. Istočasno se pa prav tako lotevajo istih sistematičnih metod, kakor so se jih na Poljskem, se pravi vas za vas jo, kjerkoli se ugotovi nek odpor ali podporo partizanom, potem te vasi gorijo, to je Branik, Komen, Brkinske vasi, Štanjel in tako naprej, Miren pri Gorici. Ne? Tukaj se požiga, se mori, tukaj ta ekipa opravlja tisto delo, ki ga je že na Poljskem. Cilj je, ali pa videti v tem to, da očitno je bil ta prostor zelo pomemben, strateško zelo pomemben, ker so to vrata v Italijo in povezujejo
ta križišča prometna in zato so potem te eksperte tukaj naselili. Spet se dogajajo korupcija, spet se dogaja to spremlja Globočnika ves čas, ne samo v dunajskem obdobju. Hujše je bilo to, da je preprosto pripeljal holokaust sem. Ja, in tudi drugače. Raztegnil ga je. On je bil v bistvu z Poljske predstavljen spet zaradi korupcije. Ja, en od razlogov je ne samo korupcija. Ja, ampak on se je še celo Rudolfu Hessu, poveljniku Auschwitza, zdel prehud. On je bil hudič. On je bil skrajno hudoben in zloben. On je bil ultimativno zlom. On je bil res sadist, izpravi. In bil je z naše ulice. Bil je z naše ulice in lahko še eno stavljeno. Ampak 5 sekund. On je zamenjeval, on je videl v končnem, se pravi v rasi, krvi, naciji, je videl v tlem, je videl Boga. Če vidiš v tem Boga, si pogubljen. Ok, tako. Ponedeljek, ista ura, isti kanal v živo.